Prvo vprašanje. Zanima me, ali obstaja AEQ razlaga za različne tipe ženskih postav. Predvsem me zanima, zakaj so nekatere ženske praktično brez bokov, hkrati pa nosijo ogromne prsi in ponavadi tudi precej trebuha. Zakaj imajo druge ženske normalne boke in pa relativno majhne prsi. Lahko opišete razloge tudi za druge tipe postav. Torej, zanima me, ali je zgolj igra genov ali po vašem prepričanju tiči razlog še kje drugje. Govoril bom na splošno tako za moško kot za žensko postavo, ker v bistvu ni nobene razlike. Geni dajo določen načrt, se pravi, kje naj pa kaj naj bo s čim. In dejansko razen v primeru nekih močnejših mutacij ali pa poškodb DNK-ja, sam gen nosi v sebi simetrično, proporcionalno postavo. In take razlike, v katerih pišete, recimo, da ni bokov ali pa da imajo recimo široke boke pa majhne prsi, ker so dva ekstrema, to je pa primarno posledica vpliva okolja, se pravi epigenetike, ki seveda skozi svoje pritiske, ki so dovolj dolgotrajni in dovolj pogosti, se pravi dovolj konsistentni, oblikuje človeško telo, ker pač človeško telo deluje skozi pritiske in v bistvu je skozi membrano, o tem govorim več ali manj v vsaki oddaji. Membrana je tista, ki nas ločuje in seveda hkrati tudi povezuje z okoljem, in membrana, se pravi površina, človeška koža, podkožna tkiva in prečno progaste skeletne mišice ter fascija ter ta mielinski živčen sistem tvorijo membrano, ki v bistvu deluje in se oblikuje na osnovi pritiskov, tako pritiskov iz notranjosti navzven, se pravi življenjska energija, ki jo ustvarjamo skozi spremembo kemične energije in skozi Krebsov cikel ter izgorevanje v rjavi maščobi ustvarjamo notranji pritisk. Zunanji pritisk je pa sestavljen iz vpliva okolice na nas, naj si bo narave kot take, se pravi temperature, vode, vetra, svetlobe, zvoka, ali pa seveda tudi vezano na vpliv čustev, se pravi kakšna energija v družini, v kateri odraščamo, kaj imajo ljudje, ki nas gledajo v očeh, s kakšnimi čustvi na nas, ali nas gledajo pozitivno, ali nas gledajo negativno, nas gledajo z naklonjenostjo ali sovražnostjo, imajo v očeh veselje ali imajo v očeh recimo bes ali prezir, s kakim glasom govorijo, ali je glas prijeten, zveneč, usklajen, ali je glas neprijazen, rezek, zadirčen in podobno. Seveda, če se to zgodi kdaj pa kdaj, če so to akutne stvari, to nima posebnega vpliva na obliko telesa. Če so pa to kronični pojavi, se pravi, da se kar naprej ponavljajo, ker izvirajo recimo iz podzavestnih reakcij okolice na nas, je pa ta pritisk dovolj močen, da lahko in tudi vpliva na obliko telesa. Še posebej je najbolj odločilno obdobje v človeškem življenju za ta vpliv je nosečnost in s tem tudi v bistvu kakšno je stanje napetosti in energije, potencialne energije v trebušni votlini matere, ki seveda direktno vpliva tudi na zarodek v maternici in tudi napetost mišic še posebej v trupu, se pravi med prsnim košem in med medenico, določa tudi, koliko je prostora v maternici, koliko je otrok stisnjen ali pa ima prostora ali pa v bolj sproščenem okolju, kar seveda tudi vpliva na njegovo
obliko, in to so vse vplivi, ki skozi epigenetski vpliv vplivajo na genetiko in jo seveda potem spremenijo v drugačno in imamo potem drugačno obliko telesa, kot bi bilo skozi genetske zapise možno. In recimo tipičen primer tega je, da je recimo da stranka, ki pride, je recimo lahko jo gledam, vidim, da je recimo neproporcionalno razmerje med dolžino nog pa dolžino trupa. In pol, ko ga vprašam, kakšna je pa recimo, koliko je oče visok, koliko je mama visoka, kako so visoki sorojenci in podobne stvari, vidim, se hitro ugotovi, da je oseba tudi že tako, ko ga pogledaš kot celoto, vidiš, kot da bi ga nekdo dol tlačil, kot da bi mu nekdo dal roko na glavo ali pa na rameno, pa bi ga dol pritiskal. In seveda se ni mogel razviti, ampak ima pa pol recimo, ali pa če pogledaš, kak ima velikost stopal, pa širino stopal, vidiš, da recimo stopala pa dlani nimajo enakih proporcev, da so oči drugačne oblike, kot so recimo dlani ali pa stopala, da ima recimo meča večja kot recimo stegna, ali pa da so stegna ful debela, meča pa tanjša, da je neproporcionalno razmerje med medenico pa med ramenskim obročem in podobno. In tukaj se vse vidi in potem skozi vprašanja, ko greva z stranko globlje v odnose, v katerih se je rastel, lahko izkušen učitelj metode skozi obliko človeškega telesa z visoko zanesljivostjo vidi ali pa tudi ve, v kakšnem okolju je ta oseba odraščala, sploh v prvih 3 letih življenja. To je najbolj tisto obdobje, ki najbolj oblikuje obliko telesa, prvih 7 let življenja pa določa v grobem pa primarno, kakšna bo oblika podzavesti. In podobno kot recimo nekdo, ki se spozna na drevesa ali pa na rastline, bi lahko, ko bi mu pokazali sliko določenega drevesa, kakšne oblike drevo, ali pa vsak od vas je že verjetno videl recimo drevo, ki ne raste naravnost po konci, ampak je zvito, in potem se vprašaš, kaj je vplivalo na to drevo, da je take oblike. Seveda lahko vpliva človek, ki ga obteži, gor obesi, ne vem, ali pa zaveže vrvico, pa jo pritrdi nekam in to drevo postavi v nenaravno obliko, se pravi, na njega ustvarja pritisk, deluje na njega silo, ali je lahko recimo to veter, ali je posebna oblika okolja, kjer rastlina nima prostora, nima dosti prostora, da bi se lahko razvila v normalno obliko, se razvije v popačeno obliko. In noben ne bo rekel, recimo, da je s to rastlino genetsko nekaj narobe, ampak bo vsak rekel, pač, očitno je rasla v neustreznih razmerah. Isto to dostikrat razlagam strankam, ko ne morejo razumeti, zakaj ima otrok težave, pa da to sigurno nima nobene veze z okoljem, v katerem otrok živi. Jih samo vprašam, če bojo kupili sadiko, ne vem, pač sadne drevo ali pa kar okrasno kako rastlino, pa jim ne bo dobro uspevala, bo čudna, ne bo hitro rastla ali bo prehitro rastla, bo imela čudne liste gor dol in boste poslikali jo, pa šli k vrtnarju ali pa sadjarju ali pa v vrtni center, tam, ko ste kupili, pa jo pokazali, vam ne bo nikoli noben rekel, s to rastlino je pa nekaj genetsko narobe, ampak bo vedno vprašal, kje jo imate posajeno, koliko jo zalivate, koliko je sonca, ali je v zavetju ali ni v zavetju. Sprav vedno vprašajo za vpliv okolja. Pri kroničnih težavah otrok se pa nekako vsi najraje izognejo tem vprašanjem, predvsem zato, ker bi to pomenilo, da morajo pri sebi stvari porihtati, kar pa pomeni, da ne moreš kar otroka odpeljati nekam, pa mu bojo dali nekaj, pa nekaj izrihtali, pa priklopili na nekaj, pa bo pol v redu, ampak je treba iti pogledati, v kakem okolju otrok raste. In seveda ta vpliv okolja seveda potem pride
v obliki epigenetskega vpliva, če je dovolj dolg, do tega, da se telo razvije neproporcionalno in zdaj kombinacij je toliko, da je tukaj popolnoma nesmiselno o tem, da jih naštevam, ker jih je, lahko rečem, skoraj neskončno. Ampak pri vsakem individualnem primeru, ko se osebo pogleda, primerja in opazuje, kakšno je kaj njegovo telo sporoča in kaj sporoča njegovo izražanje, njegovo vedenje, njegovi odzivi na vprašanja, na komentarje in podobne stvari, se da relativno hitro potem ugotoviti, zakaj ima boke ožje zakaj ima ženska recimo boke ožje od ramen, ali pa zakaj ima recimo tenke noge pa velike prsi, ali pa zakaj ima glavo neproporcionalno manjšo v primerjavi z ramenskim obročem pa prsnim košem. Ker telo govori svojo zgodbo in AIQ učitelj dejansko deluje kot neke vrste detektiv, ki posluša in opazuje sploh v višjih stopnjah, recimo tretji pa četrti, dve zgodbi, tisto zgodbo, ki jo stranka govori iz svoje zavesti, in zgodbo, ki jo govori njegovo telo, oblika njegovega telesa, način, kako sedi, kako govori in vse ostalo, in potem iz teh dveh zgodb v bistvu ugotavlja, kakšna je bila preteklost te osebe, da se je razvila v takšno osebo, kot je danes v sedanjosti, v kateri zdaj je pred nami, in potem na osnovi tega lahko določimo, kje ima največ senzorno-motorne amnezije, da se sam ne zaveda vplivov preteklosti in vzorcev, ki jih je v preteklosti razvil ali pa prenesel od svojih iz okolja, ki ga danes, ker jih uporablja v sebi v škodo, ga v bistvu spravljajo v kronične težave, iz katerih sam ne najde izhoda, in zato pač pride tudi do nas, da mu to pomagamo razumeti in ga potem skozi vaje ali pa aktivno učenje na mizi pri tretji ali četrti stopnji učiteljev omogočimo, da postopoma zmanjša senzorno-motorno amnezijo pa senzorno-motorno odtujenost in začne vedno bolj čutiti telo, ter začne potem tudi vedno bolj razumeti, da je telo njegov sopotnik, sodelavec, da sta soodvisna, in se začne do telesa tudi temu primerno bolj sočutno vedeti. Predvsem zaradi tega, ker kar najpogosteje opažam, je to, da tako kot so se do nas kot otrok starši vedeli, ko smo bili majhni, tako se potem mi, ko smo veliki odrasli, vedemo do svojega telesa. In zelo pogosto je to zelo slab in težek, travmatiziran odnos, ki pa ima seveda vedno vzroke v preteklosti, ker tako kot pri AIQ vedno rečemo, nič ni slučajno.